Kako spravimo hladilnik v svet? Šala o tem, kako spravimo v hladilnik slona, najbrž poznate. Odprete vrata, stlačite slona v hladilnik in zaprete vrata. Kako pa spravite v hladilnik poleg slona, žirafe in nosoroga, še kopica senaj in v nej skrito iglo, koncertni klavir in v njem skritega netopirja, ocean smeha in prav gost skrivnosti, skratka, v svet? Tako, da vam položite knjigo. V knjigi niso samo stvari, ki so se zgodile, čeprav se ne bi smele, stvari, ki se niso zgodile, pa bi se morale, stvari, ki se godijo in jih ne moremo zamenjati z drugimi in drugačnimi, stvari, ki se bodo zgodile, čeprav se ne bi smele, stvari, ki se ne bodo zgodile, pa bi se morale, ampak še mnogo več. V knjigah je polno hrepenečih besed, ki si želijo, da jih obiščete. Te besede izrekajo osupljive junakinje in junaki, čudakinje in čudaki, ki postanejo v pesmih in zgodbah vaše prijateljice in prijatelji, zaupnice in zaupniki, družabnice in družabniki. Zato vzemite knjigo iz hladilnika in jo pojejte že zjutraj, pa še v poldne in zvečer. Naj bo vaša vsakodnevna hrana v svet. Njam. Kaj je? Kako prosim? A veste, kaj mi je rekla žirafa? Obiščite Cicifest!